Tjaša Črnigoj, lepo pozdravljena. Lepo pozdravljeni. Drugič, ne? Prvič v Parizu, zdaj tukaj, čeprav bi se lahko srečali tudi v Gorici, naprimer, ali pa v katerem gledališču. Včeraj sem si ogledala vašo prizoritev Punce, ki je nastala skupaj z reškim kolektivom Igralke. Gre že za drugo sodelovanje, prvo se je imenovalo Babice. Kako ste se pa sploh znašli skupaj? Ah, ja, to je dolga zgodba. Znašli smo se skupaj tako, da so one v bistvu se dogovorile, da bodo delale dokumentarni projekt Babice oziroma Bakice v okviru EPK 2020, ko je bila Rijeka, Evropska prestolnica kulture. Takrat so potem iskale režiserko, režiserja, potem so malo spraševale, tako so prišle do mene, so me kontaktirale in pristale smo skupaj, ne da bi jaz njih kaj preveč poznala, ne da bi one mene, in smo se odločile, da skočimo v to sodelovanje, ki je bilo v bistvu res, res lepo in izjemno in pomembno, mislim, da za me vsekakor, ampak mislim, da za nas vse, no. No, Babice, ta predstava, ki je v bistvu dokumentarna predstava in temelji na pričevanju treh generacij, je pa tema odraščanja, prve seksualne izkušnje in spolna vzgoja. Kako je v bistvu potem začel nastajati ta projekt? Babice so bile dokumentarna predstava, ki je temeljila na intervjujih s štirimi upokojenkami iz Reke, ki imajo tako nizke nekako pokojnine, da od tega ne morejo preživeti in v bistvu zbirajo odpadno embalažo, da na ta način nekaj malega dodatnega zaslužijo. Tako da smo v bistvu že tam nekak ukvarjali z ženskimi izkušnjami, z ženskimi pripovedmi. Potem nas je v bistvu ravnateljica hrvaške drame v HNK Reka, Renata Karola Gatika, povabila, da pridemo sodelovati z njihovim gledališčem in da ponovno nekaj napravimo. In tako smo potem, je to postala koprodukcija še, se pravi, kolektiva Igralke pa Zavoda Vidne iz Ljubljane. Nekako se je porodila ta ideja, ki je po eni strani prišla iz tega, da sem jaz takrat koncipirala spolno vzgojo dve, pa se ukvarjala že s temami spolnosti z vidika žensk, pa seksualnega užitka žensk. Po drugi strani pa ja, smo se pogovarjali o tem, da kaj bi bilo zdaj naslednja stvar, ki se jo bomo lotile skupaj, in takrat je do njih pristopila Vita Tijan, to je srednješolka iz Reke. Z ene od reških gimnazij. Ja, tako, tako. V bistvu do kolektiva Igralke in si želela z njimi napraviti intervju. Tako so za šolski časopis in one so bile čist navdušene nad tem intervjujem, nad njenimi vprašanji. Hkrati pa so listale ta časopis in naletele tudi na članek pa čiste avtorice Vite Tijan, Moje telo, moja last. In tako se je nekako se je porodila ideja, da bi v bistvu delale predstavo o najstnicah, o najstništvu, o odraščanju, o prvih seksualnih izkušnjah, o tako imenovani izgubi nedolžnosti, o strahu pred neželjeno nosečnostjo in tako naprej. In že sama Vita Tijan je v svojem članku v bistvu omenila neko izjavo svoje babice oziroma neko sporočilo, ki ga je prejela od svoje babice v zvezi z odnosom do svojega telesa, kot ženskega telesa in tako. To nas je res tako inspiriralo, no, da smo se začele pogovarjati o neki medgeneracijski izmenjavi, kakšna sporočila različne generacije predajajo ena drugi. Tako se je v bistvu začela rojevati ta ideja, da naredimo dokumentarno predstavo o odraščanju različnih generacij žensk. No, ampak sam scenarij je pa nastajal skupaj z štirimi protagonistkami in z vami, ne? To je bilo skupno delo. Tako, tako, tako. V bistvu smo nekako delale snovalno. Tekom nastajanja same predstave je nastajalo tudi besedilo oziroma scenarij. Ni bilo tako, da bi zdaj mi nekaj pripravile, pisale vnaprej, ampak je bilo tako, da smo v bistvu na vaje nosile pač različne materiale, tudi čist odrske materiale v smislu nekih prizorov, se potem pogovarjale o tem, kaj deluje, kaj ne deluje, kakšen se nam je zdel nek učinkovit način za razpiranje teh tem. In tako se je počasi oblikoval in uprizoritveni jezik same predstave in hkrati tudi besedilo, ja, eno z drugim. No.
Zanimiva so ta pričevanja babic, pa potem njihovih mam, ki jih poslušamo po telefonu, torej gre za telefonske pogovore, ampak zanimivo je tudi to, da potem te štiri protagonistke povejo tudi svoje izkušnje in to res do zadnje podrobnosti. Ne? To je zelo zanimivo, s polno humorja, ne? Čeprav gre za neke tragične elemente, pa v bistvu nek tak optimizem pa vendarle veje, ne, iz te predstave. Ja, mislim, po eni strani ta predstava opozarja, da, ko ne rečem, da so reproduktivne pravice žensk na Hrvaškem trenutno resno ogrožene, da zaradi ugovora vesti relativno malo ginekologov, ginekologin opravlja abortus. Ma ja, nam je bilo neko izhodiščno vprašanje v luči teženj po retradicionalizaciji družbe, ki so prisotne, ki jih je mogoče pač opaziti v različnih državah trenutno, v različnih politikah, v odnosu do splava, do ženskega telesa, do kontracepcije. Tudi na Hrvaškem je en tak primer, kjer je varen abortus nekako se zdi vse manj dostopen, no? In smo želeli v bistvu opozoriti na to, hkrati pa dati prostor in vidnost temu delu življenja žensk, ki sicer nima, vsaj ne na ta način, no? Neke vidnosti in na nek način detabuizirati in povabiti gledalke, gledalce k pogovoru o tem temah, k nekemu deljenju, tudi sprejemanju lastnega telesa in ja. Kaj je tisti osnovni razlog, kaj se razkrivali, zakaj je to omejeno? Mislim, mi smo skušali v predstavi nekako zasledovati skozi intimne zgodbe, spreminjanje, no, družbeno-političnih sistemov in neke družbene klime, se pravi od leta 1956 pa do danes. Recimo leto 1956, kjer imamo zgodbo babice, ene od performerk. To je nek čas, ko v bistvu je abortus dovoljen samo v primeru, da je ogroženo zdravje ženske. Sej že to je pomenilo do neke mere rahljanje zakonodaje na področju abortusa. Še potem je začela politika v Jugoslaviji promovirati kontracepcijo in spolno vzgojo. Prav zaradi problematike epidemije splavov, veliko je bilo ilegalnih splavov, ki so ženskam resno ogrožali zdravje ali pa povzročali celo smrt, so potem začeli promovirati kontracepcijo, spolno vzgojo in v bistvu voditi eno tako za tisti čas progresivno politiko. Tako da ja, mi pol zasledujemo, v kakšni klimi so recimo odraščale potem mame, ne, naših performerk, kjer se lepo vidi, kako je bila družba recimo res veliko bolj odprta. So pa tudi neke zgodbe, ki pa bolj spominjajo na odraščanje babic. Ne. Je bilo še tako zelo različno. Po razpadu Jugoslavije, recimo v Sloveniji, je pravica svobodnega odločanja o rojstvu otrok, je ostala v ustavi, na Hrvaškem ni in je zaradi tega bolj nekako dovzetna za spremembe. Nekako smo zasledovali tudi neke težnje po retradicionalizaciji družbe, ki so se pojavile v tistem času, ne vem, recimo sistemsko so na Hrvaškem za neki časa uvedli spolno vzgojo, ki je promovirala abstinenco in ki je nekako nasprotovala kontracepciji. In smo želeli zastaviti vprašanje, a bomo šli v leto 56 nazaj ali gremo naprej, kako s tem? Zanimivo zaključite na koncu, ko anketirate sodobne 17-letnice Rečanke, ne, ki so se udeležile delavnic, ne, ki so bile hkrati ob nastavljanju te uprizoritve, ta neka lahkomiselnost, neka svoboda, nekaj popolnoma drugačnega, ne? Predvsem nekako nas je fasciniralo mogoče pri njih, da so veliko bolj ozaveščene, kot je bila naša generacija ali pa ne vem, še prejšnje generacije. Je bilo videti, no, da so izpostavljene v bistvu poplavi enih zelo različnih informacij, od tega, da mogoče, ne vem, na družbenih omrežjih pridejo v stik z neko dejansko kakovostno spolno vzgojo, pa do tega, da pridejo v stik z vsebinami, ki so popolnoma mizogine in v bistvu zelo problematične. Tako da nam je predvsem v stiku z njimi, njihove zgodbe so se nas zelo dotaknile in smo jih želele v predstavi nekako malo orisati in povezati z zgodbami prejšnjih generacij. Mislim, da se je iz teh pogovorov z njimi pokazalo, no, pravzaprav nek manko, neke strukture na področju spolne vzgoje, ki bi bila strokovno podprta, ki bi spoštovala
človekove pravice. Tjaša, se že kar precej časa ukvarjate s to tematiko, ne? Ja, več kot eno leto z ekipo soustvarjavk smo delali na projektu Spolna vzgoja 2. Gre za serijo predavanj performansov o seksualnem užitku žensk. Seksualni užitek obravnavamo kot temeljno spolno pravico v okviru človekovih pravic. Naslovile smo to temo iz različnih vidikov, tudi skozi različne uprizoritvene strategije. Vodila nas je predvsem neka želja in neka angažma po tem, da se da tej temi vidnost, da se da vidnost izkušnjam žensk na tem področju. Tudi cela serija je nekako dokumentaristična v tem smislu, da temelji na intervjujih z ženskami, z resničnimi ženskami, z različnimi ženskami, ki so z nami v bistvu delile, ne, svoje zgodbe in svoje izkušnje, prijetne izkušnje ali pa neprijetne izkušnje, s čim se pravzaprav srečujejo na področju spolnosti. Krati so v samo serijo vključeni tudi pogovori z strokovnjakinjami, strokovnjaki z različnih področji, da vidimo, kaj pravi stroka. No? In tako smo se v bistvu lotile pol teme vaginizma in bolečih spolnih odnosov. Vaginizem velja za nekako najhujšo spolno motnjo pri ženskah. Gre za krč mišic medeničnega dna, zaradi katerega je popolnoma onemogočena vaginalna penetracija, tudi če si jo ženska želi. Potem ukvarjali smo se s tem, kaj pomeni seksualno soglasje, kaj pomeni soglasen seks, onkraj recimo temu pravne definicije soglasja, kaj to pomeni v praksi. Zanimalo nas je povprašati ženske, kako prakticirajo soglasen seks, kako v seksu prakticirajo soglasje. Eno predavanje performance smo posvetile zgodbam žensk z handicapom in v bistvu njihovi izkušnji spolnosti, odraščanja, seksualnih praks in tako naprej. Eno predavanje performance smo posvetile recimo temu nekonvencionalnim seksualnim praksam, ki jih urbana govorica imenuje tudi kink oziroma kinky prakse. Potem še zadnje predavanje performance Borba, ki ste ga že omenili, smo posvetile rekonstrukciji prizadevanja za reproduktivne pravice žensk v Jugoslaviji, kjer smo zasledovali v bistvu prizadevanja in zgodbo Vide Tomšič in Franca Novaka, ki sta bila zelo zaslužna, no, na tem področju. Tako da nas je zanimalo pogledati njuni biografiji in njuno zgodbo prizadevanja za reproduktivne pravice žensk. Ta predavanja performansi so nastajali skozi celo sezono 2022-2023. Pet jih je bilo. Torej, ta kontekst je zelo širši, ne, kot samo gledališče. Kaj pa odzivnost? Zaenkrat se je pri tej spolni vzgoji kar vzpostavila ena taka skupnost, ker je v bistvu zaradi tega, ker je bila to serija in ker smo to pač res imele premiero v tem letu, so se začeli pojavljati pač isti obrazi in je bil pač res en tak lep občutek, no, da se ljudje vračajo, da jih zanima, da sledijo pač tej seriji. To je iz enega vidika. Mi smo res veliko različnih strokovnjak in strokovnjakov smo intervjuvale. Niso izjave vseh uporabljene v samih predavanih performansih, ampak so bili pa prav vsi ti intervjuji izredno dragoceni, ker je nam je vsak dal neko perspektivo, ki je bila pomembna in ki je potem določila, kako smo strukturirale ta predavanja, performanse. Bi si želele, da to nekako vidi in doseže čim večji krog ljudi. Vi ste s to temo tudi delovali v Parizu, ne, na rezidenciji tega največjega centra Cité. Tam ste bili tudi dokaj uspešni. O tem so sicer že govorili na valu 22, ampak lahko bi še kaj dodali. Ta izkušnja te umetniške rezidence v Parizu, ki je zame trajala 5 mesecev, je bila izredno bogata. Tam smo imeli skupina z enim ustvarjalcem. Smo se dobivali vsak iz svoje discipline umetniške in smo v bistvu že takrat nekako delali na temo ljubezni in spolnosti. Med imigranti? Tako. En vidik tega, kar sem takrat raziskovala, je bilo tudi čustveno in seksualno življenje brezdomcev, brezdomk v Parizu.
In takrat sem imela intervjuje skupaj še z igralko Garance Lafata iz Švice. Sva imeli intervjuje z brezdomci, brezdomkami v Parizu in nabirali v bistvu dokumentarni material, za katerega si želiva narediti dokumentarno predstavo nekega dne. Torej, to še sledi? Ja. Ta dokumentarna forma, ta vas zelo vznemirja, ne? Tako je. Tako. Tudi, ko ustvarjate v gledališču Glej, ko ustvarjate v Novi Gorici in še kje? Ko sem delala v gledališču Glej pa v Novi Gorici, da takrat nisem posebej se posluževala prakse dokumentarnega gledališča, ker sem sicer sem že od začetka nekako bila bolj naklonjena snovalnemu gledališču, se pravi, da ne delamo po nekem dramskem besedilu, ampak da besedilo nekako nastaja sproti z samo predstavo. V zadnjem času pa sem odkrila dokumentarno gledališče. To je bilo zelo povezano tudi s tem projektom Babice. In v bistvu od takrat nekako sem se srečala s to močjo, ki jo ima dokumentarno gledališče, da na nek način res zareže v vsebine, ki so trenutno najbolj pereče v družbi in to na en tak zelo konkreten, neposreden način. Zelo odkritni. Tako res zareže v realnost. No? Me je res prevzel ta način dela, čemu zdaj sledim in tudi nekako soustvarjalci, s katerimi se povezujem. Nam je to skupno, no? Ali kako naj rečem. Ja. Tja še vi delujete na neodvisni in na institucionalni gledališki sceni. Režirali ste Gilgalovanje v gledališču Glej, Hamletovanje, pa Smrt Čulčico. Zakaj se poigravate s temi različnimi imeni? Dobro vprašanje. Pri Gilgalovanju in Hamletovanju je nekako ta odločitev, da je bilo izhodišče v bistvu za ti dve predstavi. Obe predstavi temeljita na dveh velikih besedilih, Hamletu pa na epu o Gilgamešu. Dobro, Hamlet je dramsko besedilo, ep o Gilgamešu je pa pač ep. Ampak smo to vzeli, no, to kot material, ki smo ga potem na nek avtorski način obdelali. Pri obeh predstavah je bilo izhodišče, da skušamo nekako ustvariti nek dogodek, ki bo ritualen, da skušamo v bistvu ustvarjati neko gledališče, ki se poigrava z ritualnostjo. Tako da se nam je zdelo pol smiselno, da je tudi naslov to Hamletovanje, Gilgalovanje, da mi tam potem gilgalujemo oziroma hamletujemo. Tako da ja, to je prišlo iz tega, Smrčulčica pa v bistvu iz tega, da gre pravzaprav za različico pravljice o Trnulčici, ki pa v tem primeru smrči in odtle je prišel tak naslov, Smrčulčica. Kaj pa Alica? Ja, Alica, to je pa mislim, da čisto prva predstava po akademiji, kjer smo se pa tudi na nek avtorski, snovalen način lotili Alice v čudežni deželi. Tam pa nismo eksperimentirali z naslovom, ja, ali z imenom. Je bilo naslov sam Alica. Še tole, Tjaša, veliko stvari si že omenjala, ampak vendarle, tvoje zanimanje in ustvarjanje je zelo zanimivo in vznemirljivo. Ja, v bistvu me čaka še taka velika stvar in sicer posvetiti se moram psihodrami. Zaključujem namreč izobraževanje za psihodramsko psihoterapevtko, tako da bom v naslednjih mesecih se veliko posvečala tudi temu. Tjaša Črnigoj je bila gostja oddaje Protetus pa ta dež. Hvala za ta pogovor, upam, da je veter, ki je res močno pihal, odnesel ta naj pogovor še kam drugam. Najlepša hvala za povabilo in za pogovor.